kakšen mesec, 2 meseca nekaj takega je bilo, ko sva imeli z Marijo Ano Kolman, ki jo zagotovo dobro poznate, en tak športen dan, ne? In takrat mi je pokazala, lej, tam je jerbika, lej, tam je jerbika, lej, tam je jerbika. In zaupala mi je toliko izjemnih stvari o jerebiki, da sem, ko sem šla kakšen 2 tedna, 14 dni, nekaj takega nazaj, na veliko planino, tam seveda nabirala jerebiko, ker jo je bilo tukaj povsod. In zanimivo mi je bilo, glej, koliko jo je, pa noben ne nabira. In pa sem jo sama tam nabirala. Za par minut se je znašlo kup ljudi zraven in vsi so rekli, pa kaj pa ta nabira, pa kaj pa ta nabira. Jaz pa, ja pa kako ljudje ne poznajo kako ne vejo za jerbiko? Ok, priznam, tudi jaz nisem kakšna 2 meseca nazaj, ampak zdaj, ko pa to vem, takoj sem začutila ono močno željo, da v to informacijo delim tudi z vami. Zato sem v svojo dnevno sobo povabila Marijo Ano Kolman. Lepo pozdravljena. Pozdravljena. In jerebiko. Tudi jerebiko si prinesla s sabo. Moram reči, da moja, ki je v skrinji, je malo bolj rdeča, ta je pa malo bolj oranžna. Ja. Barva jerebikinih jagod je lahko takole oranžna, lahko je pa rubinasto rdeča. To je odvisno od okolja, v katerem raste. Tvoja z Velike planine ima verjetno veliko rudninskih snovi, ki dajo rubinasto barvo, verjetno baker, železo, tako da oranžna ali rubinasto rdeča, ves ta razpon, ne? Ko sem prebirala o jerebiki, sem ugotovila, da je to rastlina, ki ima izjemno veliko sporočilo in veliko ljudskih legend je pravzaprav okrog nje spetih, zvitih se govori. Res je, ja. Običajno je tudi tako, no, ta sporočilnost legend in mitov je bil pravzaprav v preteklosti način, s katerim so ljudje opozarjali in prenašali informacijo o zdravilnosti določene rastline. In jerebika je zagotovo predvsem v evropskem predelu rastlina, okrog katere je spletenih ogromno legend. Ena zelo lepa, mogoče bi jo omenila, je grška legenda, pripoveduje o boginji mladosti in lepote Hebi, ki je bogovom na Olimpu nektar nesmrtnosti natakala v kozarce iz posebnega vrča in nekega dne je ta vrč izginil in Zeus je poslal orla, da pogleda, kdo je ukradel ta vrč. Orel je poletel in v borbi z demoni, ki so ukradli ta vrč, je orel izgubil nekaj krvi in nekaj perja. Ta kri in to perje je padlo na zemljo in kjer je padlo na zemljo, je zrasla jerebika, ki ima plodove rdeče kot kri, no, ta je oranžna, in peresa, ki so podobna orlovim peresom. To je ena izmed legend. Sicer jih je veliko, ampak kot rečeno, starodaven način izražanja zdravilnosti nekega drevesa so prav miti in legende. Jerebika naj bi bila ena izmed 12 svetih dreves druidskega koledarja, kaj ne da? Tako je. Kaj to pomeni, kaj to v bistvu označuje? Torej, druidski koledar ima izbranih 12 močnih dreves, ki veljajo tudi za sveta drevesa, ampak v nordijski tradiciji in pri druidih je imela jerebika posebno vlogo, poseben pomen, sveti značaj in les iz jerebike je bil uporabljen, smel biti uporabljen izključno samo za obredne predmete. Za obredne? Ja. Razlog za to je tudi v tem, da je to drevo, ki je posvečeno bogu Toru, sinu Odina, vrhovnega boga Odina in boginje Erde, boginje zemlje. Obstaja tudi ena lepa legenda. Odin je padel v deročo reko
naraslo reko, ki bi ga skoraj odnesla, in prijel se je za vejo jerebike, ki ga je rešila, in jerebika je tako postala rešiteljica boga Tora, in veljalo je prepričanje, če je rešila boga, bo toliko bolj reševala ljudi. Zato je recimo pri vikingih bila navada, da so v ladje vedno vgradili košček jerebikinega lesa, ker naj bi jim to prinašalo srečo, jih ščitilo na poti, varovalo pred hudim morjem. In še danes menda ribiči na Norveškem, ko grejo na ribolov, na plovbo, vzamejo s seboj vejico ali pa šopek jerebike, kar naj bi jih ščitilo pred vsem slabim. Jaz sem se včeraj vrnila z Rusije in sem iz Sibirije in sem opazila, pred vhodi v domove v Sibiriji visijo šopki jerebike, ker je bil konec septembra v Rusiji praznik Petra Pavla Rjabinskega, Rjabina po rusko jerebika, in na ta dan okrašujejo svoje domove oziroma vhode v dom za jerebiko, ki simbolizira srečo, zdravje in tudi zaščito pred slabimi energijami oziroma zlimi demoni. Wow. Nekje sem prebrala, da se recimo jerebikin les nikoli ne uporablja za to, da bi nam bilo toplo, se pravi, da se kuri. Ja, zato, ker ima sveti značaj, ne? Ravno zaradi tega obstaja celo prepričanje, da jerebiko ne uporabljamo za kurjavo, zato, ker bi to prenašalo bolezen v družini. Tako da... Bojda, da je pri samem opazovanju na tej jagodi nekje tudi peterokraka zvezda, ne? Ja, spodnji del jagode ima pentagram, ki je star poganski simbol, in verjetno je ta izjemna mistična, magična moč jerebike povezana prav z tem starodavnim poganskim simbolom. Sicer ptice jerebiko obožujejo in čas je za nabiranje jerebike, da vas ne prehitijo ptice. Namreč ptice vedo, ptice imajo pač v svojem genskem zapisu informacijo o tem, kako zdravilna je jerebika. Zanimivo je, da jaz sem opazila, že ko sem imela predstavitev svoje knjige Drevesa, miti, legende, zdravilnost, so me ljudje spraševali, a niso te jagode strupene. Ja, tudi mene na Veliki planini zadnjič. Večina ljudi celo misli, da so strupene. Žal se je znanje o izjemni zdravilnosti jerebikinih plodov kar zgubilo, čeprav tudi v slovenski tradiciji poznamo zdravilnost listov. Liste so od nekdaj uporabljali za ohranjanje krompirja svežega. Pokrivali so krompir z jerebikinimi listi. Ena vejica listov v vrč vode, ki ima sporno kvaliteto, kakovost, vodo naredi absolutno čisto. Dočim sami plodovi so poznani pa po izjemni vsebnosti vitaminov, mineralov in ostalih sestavin. Jerebika ima na primer ogromno A vitamina. Ljudje, ki imajo slabo kri, enostavno pojedo vsak dan nekaj jagod jerebike. Ima namreč kar 9 miligramov A vitamina na 100 gramov teže. Potem ima C vitamin, E vitamin, B1, B2, B3, B9, P vitamina ali folno kislino. In verjetno v ljudskem zdravilstvu, tudi pri nas, jerebika zavzema kar častno mesto, prav zaradi izjemne vsebnosti vseh vitaminov in mineralov. Mislim, da med plodovi, ki rastejo recimo v našem habitatu, ni noben plod tako bogat z kalijem in magnezijem kot jerebika. Jerebika ima namreč
na 100 gramov jagod kar 230 mg kalija in 320 mg magnezija. Žajem. Zato je praktično naravno zdravilo pri boleznih srca in ožilja, priporoča se pri kardiosklerozi, aterosklerozi, popuščanju srca, aritmijah in tako dalje. Je pa grenka še zdajle. Ja, ampak ta prva je najbolj grenka, veš? Pol gre. Potem gre. Da se znebiš grenkobe, jo zamrzneš in potem vzameš iz skrinje in ni nič več grenka. Sicer jerebika je med ženskami zelo cenjena, ker pomlajuje kožo. Recimo ena čudovita maska je zdrobljeni plodovi jerebike z medom, likajo gube, dajo svežino in naše babice so jerebiko pogosto uživale ali kot čaj ali olje, ker se lahko stisne tudi olje iz plodov. Hladno stiskano olje iz jerebike je izvrstno sredstvo za dolgoletje in mladostni videz tudi v pozna leta. Tole masko sem poskusila. En teden nazaj. Vidno. Vidno? Hvala, ker si opazila. Veš kaj, takole, ker razmišljam, vse te informacije, ki si jih zaupala, pa še toliko več jih je o jerebiki in o njeni zdravilnosti. Polna drevesa so, pa nihče ne pobira. Ja. Res je. Zato, ker so ljudje enostavno pozabili, kako zdravilna so drevesa, ne samo jerebika, ampak vrsta dreves. Se spomniš, ko sem ti razlagala, zakaj sem v prvi knjigi o drevesih pravzaprav opisala prav drevesa, za katere želim, da njihova zdravilnost ne utone v pozabo. To so jerebika, bila na prvem mestu, dren, kalina, brogovita. Večina teh dreves velja za drevesa z strupenimi plodovi. Pa se lahko zgodi, da zamenjamo jerebiko za kakšno drugo strupeno sorto? Ja, jaz mislim, da je kamera dovolj nazorno posnela in liste in plodove in rubinasto rdeči so lahko. Ja, edino barva odstopa, kot rečeno, od oranžne do rubinasto rdeče, ampak lejte, tudi ta grahasta barva na listih je prepoznavni znak jerebike. Konec koncev tudi samo ime, slovensko ime jerebika, izhaja iz starega slovanskega imena jereb, kar pomeni grahast pisan, tako kot so grahasto pisani zdajle listi. Ptica jerebika je grahasta, ima praktično tudi ime po tem glagolu. Tako da jaz mislim, da se ljudje ne bodo zmotili, ker naj malo pogledajo okrog in poleg samih plodov naj jerebiko kot drevo uporabljajo tudi za zdravljenje. Včasih so naši predniki hudo bolne ljudi enostavno nosili v gozd, jih pustili kar ves dan pod jerebiko, ker so z izkustva poznali blagodejno moč, zdravljenje, je bilo zelo enostavno. V gozdu pod jerebiko. V gozdu pod jerebiko? Ja. No, ko sem prvič slišala za jerebiko, tudi sama priznam, nisem vedela za njo, je to izgledalo nekako tako. Wow, glej, koliko je jerebike. Bo pa huda zima. Kakšna je tukaj povezava? Mogoče bi v zvezi s tem omenila eno staro indijansko legendo. Namreč v neki hudi zimi ni bilo dovolj hrane in ljudje so stradali. Ko so šli moški na lov, so našli od lakote poginule živali
in prosili so velikega duha Manituja, da jim pomaga, da bojo lahko preživeli tisto hudo zimo. In veliki duh jim je naročil, da od vsake živali vzamejo kapljico krvi in namažejo drevesa s to krvjo, in naslednje jutro so ta drevesa obrodila plodove kot jerebika, oziroma to je bila potem jerebika. Ampak od takrat velja prepričanje, da kadar jerebika bogato rodi, da bo zima huda in dolga. Tako da letos je videti, da bo zima kar huda, ker so jerebike zelo bogate. Zate bo pa sploh huda zima, ker je ne boš preživela v Sloveniji, ampak greš nazaj, ne? Ali naprej? Je to zate nazaj ali naprej? Naprej. Naprej. Na vsak način naprej. Zato, ker toliko novega znanja, kolikor dobivam v Sibiriji, na Altaju, je samo pot naprej. No, deliš ga pa tudi z nami. To znanje, še preden odhajaš, sledi najno predavanje, tvoje predavanje o laseh. In sicer datum je 13., ne? 13. 13., tako, 13. In takrat bomo govorili ravno o laseh. Tako je. O laseh, znanje o pomenu las, o tem, kako pomembno je, kako se češemo, s čim se češemo, kako se strižemo in ne nazadnje, kakšno dolžino las nosimo, je tudi nekaj, kar smo kar malo pozabili, in mislim, da bo na tem predavanju ta znanja obudile in da bodo ljudje lahko začeli uporabljati moč, ki jo imajo vedno pri sebi. To je moč las. Moč las. In pa, če pogledamo čez okno, lahko vidimo tudi kakšno jerebiko in zdaj je pravi čas za nabiranje, ne? Ja, je kar pravi čas, ker, kot rečeno, ptice vedo in ptice vas lahko prehitijo. Jaz imam na Jezerskem eno čudovito jerebiko, tam pod staro kasarno, malo nad jezerem, ena najlepših jerebik dreves, kar sem jih videla, ampak dobesedno v enem dnevu so ptice pozobale vse jagode. Tako da pohitite. In kot rečeno, da se znebite te grenčine, jerebiko je potrebno dati v zmrzovalno skrinjo in se potem lahko je kot vsako jagodičevje. 10 jagod jerebike na dan zagotavlja dober vid, vitalnost, dober imunski sistem, ker znano je, da ta posebna receptura vseh vitaminov, mineralov in organskih kislin in folnih sestavin omogoča oziroma daje človeku odpornost pred okužbami in deluje proti stafilokokom in pneumokokom, kar pomeni, da onemogoča, lahko rečemo, zdravi pljučnico in ostale virusne bolezni, ki so pogosto posledica ali pa zaplet pri gripi in drugih virusnih obolenjih. Tako da nekaj jagod, predvsem v kombinaciji z medom, vsako jutro vam bo zagotovo pomagalo, da se izognete gripi in ostalim respiratornim težavam. Narava dobro ve, kdaj jo mora poslati. Ravno zdaj je čas, ko je kar nekaj bolnih ljudi ali pa s prehladi in z vsem tem ravno zaradi tega, ker je plus 15, pa potem je že skoraj 5 stopinj samo, ne? Velika ta nihanja so. Ja, in praktično jerebiko imamo pa pri roki. Slovenija je zelo bogata z drevesi jerebike. Zanimivo je tudi to, da jerebika po svoji farmakološki vsebnosti zagotovo daje tudi izvrstno zaščito proti hudim boleznim, tudi raku. Ravno te fenolne spojine so namreč
v raziskavah in kliničnih študijah izkazale izjemno antioksidativno in protimikrobno delovanje, kar pomeni, da preprečujejo lipidno oksidacijo ali poenostavljeno povedano onemogočajo razvoj ali nastanek rakavih bolezni. Preprosto jagode jerebike. Ki so nam vsem na voljo. Marijana, tebi se ne zgodi prav dostikrat, da greš v trgovino, tvoja trgovina je narava pravzaprav. Kaj še je trenutno aktualno? Trenutno zorijo pravzaprav jagode na vseh teh drevesih, na katere sem opozorila v knjigi, da, kot sem rekla, da jih ne odnese erozija pozabe, to pomeni dren, kalina, rakitovec. V mesecu oktobru oziroma že konec septembra je enostavno potrebno te plodove si nabrati ali dati kar surove, tako kot borovnice, maline v skrinjo, ali pa predelati v marmelade. En način konzerviranja je tudi sušenje in se potem z teh plodov kuha čaj. Jaz sem se v Sibiriji pa naučila enega zelo enostavnega načina konzerviranja, ki omogoča, da se v teh plodovih, torej v jagodičevju, ohrani vsa vsebnost, vrednost vitaminov in mineralov. Rusi temu pravijo varenje, gre pa za način, kakršnega mi poznamo pri pridelavi sirupa iz smrekovih vršičkov. To pomeni plast, recimo jerebike, plast sladkorja, lahko tudi medu, priporoča se rjav sladkor, pa spet plast jerebike ali katerega drugega jagodičevja in to se da na sonce za 3 tedne in je to konzervirano. Ni predelano termično, kar pomeni, da se ohrani tudi celotna vsebnost C vitamina in vseh ostalih sestavin, ki bi se sicer morda z temperaturo zmanjšale ali izničile. Najlepša hvala in hvala mami, zemlji, naravi, ki nas takole oskrbuje. In evo, narava ponuja, na vas pa je, da se odločite, ali to vzamete ali pa ne. Najlepša hvala, Marijana Kolman, za vse te informacije. Tale teden se še vidimo, malce bomo poklepetali o laseh, vas tudi povabili na predavanje. Sicer pa še več informacij na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep in lep preostanek večera. Imejte se radi.